Dobro večer vsem, hvala, da ste se udeležili v lepo številu danes. Na današnjem večeru naš gost je profesor Jožef Muhovič. Zdaj bom prebral njegove biografske podatke, biografske podatke po tega, kar je naredil, potem pa bomo prišli to na vprašanje, sicer na običajnih sedem vprašanj, ki vedno zastavim. Torej, Jožef Muhovič se je rodil leta 1954 v kraju Sveti Lena pri Gornjem Gradu v občini Mozirje. Osnovno šolo je obiskoval na Rečici ob Savinji, gimnazijo, pedagoške smeri po Celju. Po maturi je študiral na Akademiji za likovno umetnost Univerze v Ljubljani, leta 1977 diplomiral na oddelku za slikarstvo pri profesor Janezu Berniku in profesor Milanu Butini. Na isti ustanovi je nato nadaljeval po diplomski študij slikarstva s profesor Janezu Bernikom in grafike s profesor Bogdanom Borčičem. Magisterski študij slikarca je zaključil leta 1908, magisterski študij grafike pa leta 1981. Sporedno je študiral tudi filozofijo na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani. Magistriral je leta 1981, doktoriral pa leta 1986 tezo z področja estetike z naslovom Vstop v likovno logiko. Mentor je bil profesor dr. Frane Jerman. Komentor pa profesor dr. Milan Budina. Leta 1923 je bil profesor likovne vzgoje in filozofije na srednji pedagoški šoli v Celju. V letih 1983-1986 je bil zaposlen kot asistent, med leti 1987-1993 kot docent, med leti 1993-1998 kot habilitirani izredni profesor. Od leta 1998 pa je habilitirani redni profesor za predmet likovna teorija na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje Univerze v Ljubljani. Ukvarja se slikarstvom, umetniško grafiko in kiparstvom ter objavlja razprave in članke z področja likovne teorije, estetike in filozofije kulture. Študijsko se je izpopolnjeval v Berlinu, Magdeburgu, Leipzigu in Parizu, imel več kot 20 samostojnih in več kot 30 skupinskih razstav. Izdal je knjige Vstop v likovno logiko 1 in 2, 1986, Überdi Natur des Raumes 1990, Umetnost in religija 2002, Umetnost in forma 2007, Über das Geistige in der Kunst zum zweiten Mal, ki je napisal skupaj s avtorjem tudi Vic Neu. Tele knjige iz 2010, potem slikarstvom na štiri oči 2012, ki sem dobil darilo prejle, likovna teorija, se pravi likovno-teoretski terminološki slovar 2012, objavil več kot 100 razpravljen člankov, objavil je tudi leksikon likovne teorije, mislim, do 2015 in je seveda član Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Zdaj smo predhodno predem začel povedati, da z nobenim drugim gostom nisem imel toliko težav kot s profesorjem Muhovičem, izmed prostega razloga, ker tako veliko reflektira o svoji umetnosti, umetnosti nasploh, da v bistvu na vsem mora biti na vprašanje, ki si šlo, kako sem mislim govarjal že samo v svojih delih. Ne. Tako da mogoče bom tukaj nekoliko redundanten bom povedal stvari, ki so že napisane v njegovih delih, ki jih bomo pač pokomentirali, ne, se mi zdi. Zdaj sem jih že pozabil. No, no. V redu, potem samo mogoče tisti, ki imate kakšne pravce, ki jih niso pozabili, ne? Vemo, božne ti, ne? Skratka, prve tri vprašanja, zvečer sem zastavil takole, ne? Da prva tri vprašanja se bodo nanašale na teorijo umetnosti, ki je pač predmet, ki jo profesor Muhovič poučuje, in bomo pač najprej poskušali pač prek njegovih umetniških in tudi pedagoških izkušenj določiti, kaj likovna umetnost sploh je, in potem nadaljno vprašanje pa poskušali na drugim temam. Skratka, v svojih študijah in tudi v svojih knjigah, večkrat v svoji seistiki, pozaprav ne, večkrat trdite, da mora likovna umetnost ustvariti svoj umetniški prostor. Zdaj, sami trdite, da tale likovni prostor, pozaprav, ima svoje posebne zakonitosti, ki praviloma niso enakovredne oziroma enake z iste ali pa kot zakonitostni neumetniške prostore, ampak lahko tudi se upadajo s tistimi zakonitostmi. Sami ste likovno umetnost definirali in zdaj navajam po spominu, da je umetnost, na ta način mislim s tem izrazem, da je umetnost pokulturna narava. Se pravi, da je umetnost iz naravnega prostora ustvarja likovni prostor, če sem pravilno razumel. Zdaj, vedno, da bi nam povedali malo več, kaj več o tem procesu, ustvarjalnem in pač kako se to strukturira tudi v samem ustvarjanju. Potem zanima me, če to velja samo za likovno umetnost ali tudi druge umetniške oblike, recimo vi veliko pišete tudi o drugih umetnosti, v literaturi, v glasbi navajate zelo veliko Stravinskega in tako naprej, tako da me zanima, če to velja, bi veljalo tudi za pač druge umetnosti, ne samo za likovno umetnost. In seveda posledično s tem je povezano na pod vprašanje, namreč, če to drži, ne, iz česa pravzaprav se stoji
ta umetniški prostor. Sami omenjate like in arhetipe, še zdaj ste v tej knjigi Štiri oči z umetnostjo, in zanima me, da bi malo definirali, povedali, za kaj gre. Ne? Potem je pa še ena stvar, ne, ki sem jo zasledil v vaših esejih. Namreč, to vprašanje bomo potem podrobno obdelali, ko se bomo ukvarjali z vprašanjem vidnosti. Ne? Sami trdite, da si mora tudi gledalec privzgojiti sposobnost, da stopi v umetniški prostor ali svet. Pri tem ste izrazili eno zanimivo duhovno civilizacijsko miselnost. Sicer da, umetnostna teorija je v današnjem času neophodno potrebna, ker je novoveški človek povsem izgubil sposobnost, da bi se soočil z celostnostjo umetnine. Kar je veljalo recimo še kaj ste za človeka v paleolitiku in tako naprej. No. Skratka, zanima, kaj nam lahko poveste vse tem. Okvirno vprašanje je tudi teh pot vprašanje. Tako, to je skoraj da ene vrste izbrisk mnogih vprašanj. Jaz bom skušal držati, oziroma odgovor na tista, ki sem se jih zapomnil. Na začetku bi rad na en način ponovil eno misel, ki je stara 110 let, ki jo je izrekel oziroma zapisal francoski slikar Henri Matisse, ki pravi, da je najboljša, najbolj avtentična izjava, ki je lahko slikar da o svojem slikanju in svojem delu, tista, ki jo izjavljajo njegove slike. Zame velja popolnoma isto. Zdaj, problem umetnosti, če se ga lotim na eni zelo trivialni ravni, je, da je umetnost pravzaprav nekaj umetnega. In ravno zaradi tega, ker je nekaj umetnega, nam ni dana po naravni poti. Vsi ljudje po naravni poti shodijo tam od 12. do 14. meseca in nihče od nas se pravzaprav ne spomni, da se je učil hoditi. Tako kot se nihče od nas ne spomni, da smo se učili maternega jezika. No, če se jaz hočem naučiti kitajščine, to pomeni, da moram nekaj investirati. Ker mi kitajščina ni dana po naravni poti, če tako rečem, ampak po umetni poti. Na enak način se mi zdi, da je z umetnostjo. Recimo naravna hoja je dana po naravni poti, hoja vrvohodca je pa takšna, da rabi ure in ure, dneve in dneve, mesece in mesece treninga. Jaz mislim, da človek mora prestopiti v področju umetnosti, da mu umetnost ni dana z materinim mlekom in sama po sebi. Te, če bi bilo tako, potem umetnost ne bi bila umetna, ampak nekaj naravnega. Zdaj, vi ste opozoril na... Torej, eno vprašanje je bilo, kako se kakšen je likovni prostor v odnosu do naravnega, vizualnega prostora in če, recimo, tale transformacija naravnega v umetno velja tudi za druge umetnosti. To bom pokazal tako, da bom zadeval obrnil. Vi ste že omenil, da rad citiram Stravinskega in prav zares ljub mi je en njegov citat, ki pravi takole. Fenomen umetnosti, on misli na glasbeno, nam je dan samo zato, da prenese zakonitost in red v stvari. V glasbi še posebej red med človekom in časom. Ko je ta red, torej, zato da bi bil ta red ustvarjen, je potrebna neka formalna konstrukcija. Ko je ta napravljena, ko je ta dosežena, je v glasbi vse rečeno. Za manj in po nepotrebnem bi pričakovali še kaj drugega. Zdaj jaz lahko napravim tole izpeljavo na likovno ustvarjalnost. Lahko bi rekel, da je fenomen likovnosti človeku dan, če tako rečem, uporabljam kar dikcijo Stravinskega, samo zato, da prinese zakonitost in red v stvari. Še posebej red v odnose med človekom in prostorom, med človekom in njegovo naravno dano vizualno stvarnostjo. Da bi to bilo doseženo, je potrebna tudi v likovni ustvarjalnosti ena formalna konstrukcija,
če zdaj tako grdo rečem, a ne, vsaka slika je formalna konstrukcija. In ko je ta napravljena, je pravzaprav veliko neumetnosti vse rečeno. Ni potrebno, da bi še kaj dodajali, ker so pa te formalne konstrukcije, velikonost, torej tisto, kar bi jaz imenoval prezenca slike, takšne, da smo doživljanje te prezence manj vajeni kot doživljanja verbalno jezikovne prezence. Je pogostokrat laikom potrebno verbalno jezikovno pojasnilo. V današnjem času so umetniki zelo naklonjeni olajšanje komunikacije, olajševanje komunikacije, zato gledalcu radi postrežejo s tistim, kar se, po moje zelo trivialno, imenuje ideja, koncept. Pa mu ponujejo konceptualizacijo svojega dela v verbalno-jezikovni, govorni ali pisni obliki. No, tisto, kar mene osebno najbolj fascinira veliko neustvarjalnosti, je pa to, da takih pojasnil ni potrebno. Prav tale prezenca umetnine sama na sebi. Se bomo še tudi povedali. Bomo še, v redu. No, nakratko bi bilo to, na tale. Dobro, potem drugo vprašanje je pač povezano s prvim. Namreč, za ustvarjanje oziroma za tudi samo percepcijo tega likovnega prostora oziroma te strukture sveta, recimo, v katerem se dogaja likovna umetnost, je zelo pomembna vidnost. No, zato sem jaz in je več vrst vidnosti, vi zelo zelo izpostavljate, koliko je tako naprej, zato bom na naslednje vprašanje naslovil vidnost. Ne. Zdaj, v eseju slikarstvo kot ponovno urejena vidanje vidnosti, ki je prizorno, je vključen v to knjigo Slikarstvo na štiri oči, in ki je posvečen Zoranu Mušiču, opisujete, tole, zdaj bom citiral vas, zaradi tega, ker bo bolj jasno, če bom to z vašimi besedami, kot svojimi, ko sem to razumel, ker sploh neče se ne razumel dobro, tako da možda bom da ne vedel, kaj sami pišete. Skratka, tamle to vprašanje, problem vidnosti, ki ga zastavlja predvsem sodobno umetnosti, vi izražate takole. Slikarstvo je formatirani prostor za ponovno rojevanje vidnosti, ponovno rojevanje vidnosti. Slikarska vidnost ne zadeva toliko vidnosti kot take, ampak način, kako slikarsko artikuliramo vidnost, kaže, kako občutimo, razumemo in vrednotimo vidni in s tem, to je zelo pomembno, odsotni nevidni svet. Na to še, težava naše z vidnostjo prenasičene družbe je v tem, da je vizualnost tako poenostavila in rutinirala, da v njej ljudem ni več mogoče uvideti, tako dolgoročno potrebno in dragoceno je ponovno, ne kako dolgoročno potrebno in dragoceno je ponovno rojevanje vidnega v artefaktni formi. In še in na to, to, kar kaže materialna eksistenca, slike in to, kar daje slika videti, se razlikuje. To razkajanje je tudi najpreprostejša definicija umetniške slike, pravzaprav matrica njenega estetskega odnosa. Skratko, v bistvu, tlele gre za neke vrste estetsko diferenco, ne, če parafraziramo Heideggerovo ontološko diferenco. Ne. V bistvu gre isti sapi, je pa po mojem, vprašanje dveh vidnosti povezano z vprašanjem razločevanja med čutnimi oblikami in likovnimi oblikami, kar je bistveno po mojem za vašo teorijo. In menite, to pač vprašanje se glasi tako, ne, da je to vrstno dojemanje, to se mi zdi zelo zanimivo, ne, tako ima tudi provokativna teza. Ne. Ali vi menite, da ima to vrstno dojemanje prostora tudi metafizično razsežnost? Ne? Pač mi smo krščansko društvo in se veliko ukvarja z metafizično razsežnostjo. Ali pa z drugimi besedami, ne? Ali mislite, da je apostolat slikarstva, da človeku izostri čut za bistveno? Jaz namreč pri teh omembah likovnega vida, ne, ne morem se izogniti pri sporejanju tega pojava z notranjim umskim noetičnim vidom, ki je prisoten pravzaprav vseh religija. Ne. Ja. Elementarna vidnost nam je tako rekoč avtomatično dana. Mogoče se kdo od vas
ni še niti enkrat v življenju spomnil, kako pravzaprav pride do tega, da jaz nekaj vidim. In tudi nič potrebno ne. Vsakdo, ki tega ne ve, lahko normalno gleda, se normalno orientira v prostoru, ker je, če tako rečem, biologija poskrbela za to, da je pravzaprav, torej to je odgovor na to, kako strašno pomemben je vid za normalno življenje in celo za preživetje človeškega organizma. To preprosto ni bilo, ne bi bilo dobro, če bi vidnost ali pa običajno vizualno percepcijo morali pridobiti s študijem, z inteligenco. Kaj bi bilo, recimo, če bi manj inteligentni ljudje morali študirati vidnost, zato da bi se lahko izognili pomotoma pokločniku vozečemu avtomobilu. Recimo, manj inteligentni bi bili takoj hendikepirani v tem smislu. Torej, vidnost nam je dana po naravni poti. Vi ste tam notri prebrali, da jaz nekje pišem tudi to, da je pravzaprav slikarstvo tako rekoč formatirani prostor za ponovno rojevanje vidnosti. Ker ta prva vidnost je avtomatična pod kontrolo večinoma vegetativnega ali samoregulativnega živčnega sistema in jo mi pravzaprav uporabljamo nezavedno. Zato pa tudi ne vemo, kaj vse se v tem nezavednem skriga. Poglejte, vsi ljudje imamo okrog sebe snovi. Ampak kemiki, ki jih proučujejo, pridejo s tem svojim proučevanjem na sled zakonitosti, po katerih lahko, recimo, molekule sestavljajo skupaj na načine, na katere jih narava ni sestavila. Jih je pa mogoče realizirati s poznavanjem naravnih zakonitosti. Recimo, kaj so? Organska kemija je proizvedla gromozansko veliko stvari, gromozansko veliko snovi, ki jih recimo v naravi ni. Praktično nihče od nas tukaj ni oblečen samo izjemoma v kakšno naravno snov, recimo v ovčjo volno ali pa v podobar iz ovčje volne, v krzno, irkaste hlače ali pa kaj podobnega, ampak vsa naša oblačila so pravzaprav iz snovi, ki jih v naravi ni najti. So umetno proizvedena, ampak na temelju poznavanje naravnih zakonitosti. Nekaj zelo podobnega, kot se dogaja v organski kemiji, se dogaja v likovni ustvarjalnosti. Likovnik z vizualno stvarnostjo vzpostavlja odnos radovednosti, raziskovanja, tudi preoblikovanja. Ko likovnik spoznava zakonitosti vidnega, pride v podobno situacijo kot kemik, da mu teh spoznanj, potem ko jih ugotovi, ni več in teh elementov, ki jih ugotovi, ni več potrebno sestavljati na enak način, kot jih je prej sestavila narava v tisti primarni vidnosti, ampak lahko išče še nove poti, nove načine sestavov in nove oblike vidnosti. Jaz bi rekel takole, mogoče se to na primeru kakšnega jezika da zelo dobro razložiti. Recimo, nikoli ne slišimo akustične slike maternega jezika. Akustična slika je nekaj takšnega, da v materinščini takoj prevedemo v pomen. Recimo, pri neznanem jeziku slišimo pa predvsem akustično sliko, ki je ne moremo prevesti v
ustrezen pomen. Da bi to lahko napravili, bi rabili poznavanje leksike in gramatike tega jezika in bi to šlo. Zdaj, na nek način bi lahko ne tako zelo metaforičnem smislu rekel tudi, da takrat, ko poznaš leksiko in gramatiko, vizualnost, lahko prestopiš v likovnost. Zadnjikrat smo se midva pogovarjala o tem, glasbeniki dobro vedo, da eksistira, torej da imajo nekateri ljudje absolutni glasbeni posluh. Absolutni posluh. To ne pomeni, da so že fantastični glasbeniki. To ne pomeni niti tega, da so glasbeniki sploh, pa lahko imajo absolutni posluh. No jaz osebno, čeprav tega še nisem nikjer v kakšni znanstveno potrjeni obliki našel, mislim, da eksistira tudi nekaj takega, kot je absolutni likovni posluh. Obstajajo ljudje, ki ta posluh imajo, pa niso nujno likovniki. Srečal sem pa že kar nekaj likovnikov, ki tega posluha pravzaprav nimajo in se to njihovi likovnosti deloma tudi pozna. No, toliko o tej razliki med primarno in sekundarno vizualnostjo, oziroma o tem, da je slikarstvo pravzaprav formatirani prostor za drugo, novično rojevanje vidnosti. No, to je recimo pri slikarju, ki ste ga vi prej omenili, strašno dobro vidno, ker ima že, torej mislim na ne pomagate. Mušiča. Ker je tudi njegov slikarski način takšen, da odkriva vidnost. Začne, recimo tako, s komaj zaznavnimi diferencami na negrondiranem tlaku. In potem jih stopnjuje, tako da mi tiste stopne rojevanje vidnosti na njegovi sliki pravzaprav praktično doživimo. Čeprav, recimo, na rojevanje vidnosti v naravnih okoliščinah sicer nismo zelo pozorni. Recimo, redko kdaj ostanemo tako zgodaj zjutraj, da bi opazovali, kako ta vidnost iz nočne nevidnosti sploh nastaja. Ali pa recimo, redko kdaj smo pozorni na to, ko stopimo v kakšno iz jarke svetlobe v kakšno temno vežo in iščemo, potem tipamo za stikalom, kaj se tam noter dogaja. Ali? Zato likovniki pravzaprav veliko krat, čeprav znajo to perfektno delati, na sekundarni ravni, ne ponavljajo primarne vidnosti. Čeprav jo znajo, recimo hiperrealisti, fantastično. Ampak vidite, hiperrealizem je pravzaprav takšen, da je na nek način, vsaj meni osebno, čeprav slikari hiperrealisti delajo slike po več mesecev. Zelo precizno, zelo natančno, ampak to, kar je meni na hiperrealističnih slikah fascinirajoče, je to, da grem blizu pa pogledam, kako je on to napravil. In ko to vidim, je pravzaprav moje fascinacije tudi konec, a ne? Ker je recimo slikarska hiperrealistična slika tako rekoč tudi s fotografskimi sredstvi reproduciran vides vidne stvarnosti. Ampak vidite, vidna stvarnost ima vides in ima tudi tisto, kar je nevidno. Polje nevidnega v vidni stvarnosti je bilo pravzaprav gromozansko polje raziskovanje likovnih ustvarjalcev. Še posebej, ker je recimo vidno tako zelo povezano z nevidnim. Recimo, vsak risar, ki se loti risanje človeške figure, pravzaprav na samem začetku tega težavnega početja ugotovi, da ima figura svoj vides,
da pa tega videza ne moreš narisati, če ne poznaš tisto, kar je nevidno. Torej, nevidno ima svoje nevidno notranje ogrodje, ki ga na tem primeru človeške figure z lahkoto pojasnim s skeletom. Če ne poznaš odnosa med skeletom in videzom, figure ne moreš prepričljivo napraviti. Zato začetniki risarji, recimo v figuri, zelo hitro pridejo do tega, da morajo ugotoviti tiste točke, oziroma tista mesta, na katerih vidno in nevidno pridete najbolj blizu skupaj. Recimo nos, brada, ramenski obroč, spoje ključnice in grobnice, kolčna, sprednja čvrža na kolku, kolenski sklep, gležnje in tako naprej. Tam se skelet najbolj približa površini in tam, kjer vidno in nevidno prideta najbližje skupaj. Tam so vstopne točke za vsakega risa. Recimo, ki riše pa človeško figuro. Vprašanja, ki sem jih zastavil, so imeli v bistvu na tako notranjo sosledičnost, kjer sem prebral vaše delo in tako naprej, in na koncu se pač pojavlja to vprašanje prezence, ki je ključno v vašem slikarstvu. Ja. In je bil seveda implicite prisoten ta odgovor v prvem vprašanju. Tako da, zdaj bomo pač prišli na to vprašanje prezence. Tukaj ne bom citiral, samo citiral, kar ste vi napisali, ker je najbolje, da pač vi citirate te besede, samo za to bom slabo videl. Torej, o prezenci pišete sledeče. Pomen in prezenca v slikarstvu nimata iste gramatike. Po prvem pravimo, da smo prišli na svet, da smo ga odkrili, zluščini in podobno. Torej mi sami svojo prepoznavajočo dejavnost in ambicijo. O prezenci pa pravimo, da je, da obstaja kot nekaj samo svojega, da nas je nič dolžne doletela, da je v največji miri izmed nas in se upira naši zavesti. Kot eksistenca, latinščina existo, izstopiti, izpostaviti se, stopiti navzven, se izpostavlja našemu doživljanju, spoznavanju in presojanju, kot danost, pri kateri nikoli ne vemo točno, kaj nam je znodano, pa se spoznanega nagiblje v to, kar bi s primerno dozo patosa lahko imenovali noč sveta. Na to še tole. Kraj umetnosti kot poezis je prezenca, in potem še tole, najpomembnejši vidik pomena prezence pa je v tem, da predstavlja konvergenčno točko napetostnega polja med smislom, to je po mojem zelo pomembno, na eni strani in bitjo na drugi strani. In da v človeku med odnosu do sveta zaznamuje določeno miro upora oziroma odpora biti analitično interpretativni in naprezani. Skratka, prezenca pomeni upor biti, je bit, ki se upira analizi. V zvezi z Mušičem pa definirate prezenco takole. Prezenca Mušičevih del izraža nekaj, kar opozarja na svet, in to pomaga najbolj pomembno, kot integralni dogodek. Ko nam slikar predloži svoje oblike, postaja v tem občuten tudi obstoj sveta samega. Osebno očeh zamenja rutino percepcije za prednost znakovne komunikacije, ki upošteva dano, a ne pristaja zgolj naj, ki zaniha belino in praznino okoli že videnega in že vedenega, in jo predstavi kot pripravo na nekaj pomembnejšega, ki oblikotvorno programira svet. Zdaj, prosim vas, da malo komentirate in poveste pravzaprav, kaj je prezenca. No? Ja, se vidite, da zelo komplicirano pišem, če se pa to bere, je pa še bolj komplicirano. Ja, nekako se treba lotati. No, absolutno. Vse to je ena strašno zanimiva tema. Prezenca pravzaprav v današnjem času ni priljubljena. V današnjem času so priljubljene zgodbe. Vsi, na vseh ravneh, od matematikov in policistov do medicincev in vseh na filozofski fakulteti, pripovedujemo zgodbe. Pripovedovanje zgodb je namreč veliko bolj praktično in manj zahtevno.
bistvo prezence je, da se, kot je bilo tukaj napisano, upira interpretativno-analitičnim vidikom človeka. V današnjem času je pa tisto, ali pa lahko bi rekel takole, od razsvetljenstva naprej, je pa vse, kar se upira racionalnemu umu, kar ostaja izven doživljajskih okvirov, avtohtono in samo svoje, na nek način nezaželjeno. Razsvetljenstvo pravi takole, torej, ker vsako zadevo, ki je ne moremo tematizirati, ki je recimo takšna, da se njen del izmika našim interpretativnim naprezanjem, samodejno tolmačimo, kot da moramo živeti z neko močjo nad seboj, ki je nekontrolirano. Zato tega ne maramo. Prezenca je po definiciji takšna, da jo doživljamo, dojemamo, ampak da nikoli ne moramo reči, da smo jo doživeli in dojeli popolnoma. Da se izmika tem, kako bi rekel, temu človekovemu apetitu po interpretaciji vsega. Recimo, čas, v katerem živimo, tega ne prenaša dobro. Ampak najbolj atraktivna zame je v resnici slikarska prezenca. To pomeni, mogoče bi to lahko takole dobro razložil. Poglejte, če vzamemo humanistične vede, ki proučujejo recimo eno umetniško delo. Bistvo humanističnih ved je, da imajo izoblikovan en korpus pojmov, ki so bili razviti za to in tako, da lahko zajemajo iz umetniških del tisto vsebino, ki neko vedo zanima. Recimo, estetik lahko načeloma iz umetnine potegne samo kot estetik estetsko problematiko. Filozof filozofsko, psiholog psihološko, sociolog sociološko, kaj jaz vem, še kakšni drugi, kakšno drugo, ampak lahko predpostavljamo, da takrat, kadar vse te vede preko umetniškega fenomena vržejo mreže svojih pojmov, še vedno nekaj ostane. In tisto, kar ostane, se mi zdi, da je najbolj avtohtono in avtentično za umetnost, ker ni ne filozofsko, ne psihološko, ne sociološko, ne kakšno drugo, ampak prav od umetnosti, ne rečem umetniško, ampak pripada je avtohtono temu fenomenu. In recimo, pravzaprav po moje ne moreš biti umetnik, če ti je tale najbolj avtohton in avtentičen preostanek manj pomemben kot vse druge plasti. Jaz ne pravim, da dela, ki jih delajo umetniki, nimajo psiholoških, estetskih, filozofskih, socioloških in ne vem kakšnih komponent še. Ampak poleg teh komponent imajo še nekaj. Tisto jaz imenujem prezenca, recimo. To pomeni, tisto je, kar uhaja interpretativnim naprezanjem. To ne pomeni, da tale, recimo, racionalna, analitična, interpretativna raziskovanje in formulirane niso pomembne za umetnost. Pravim samo to, da so pravzaprav to vede o umetnosti, o umetniških fenomenih, da pa to niso vede umetnosti. Na en način, da če to je precej poenostavljen in potem lahko rečem, da vsaj mene osebno pri mojem delu daleč najbolj fascinira redek primer, da trivialna materija,
ki ni vredna recimo mogoče niti evra, spregovori na način, da me zaposluje dolgo časa. Včasih spregovori tako, da ne zaposluje samo mene, ampak tudi drugih. Čisto na začetku je bil en tak primer. Imel sem ga pred kratkim na razstavi v Domžalah. Veliko ljudi se je zanimalo za tisto mehno sliko. Najmanjšo sliko na celi razstavi so rekli, to bi pa jaz imel. Ampak tale slika pravzaprav nič ne predstavlja, to bi laiki rekli. Tudi nima, recimo, kakšnega noro, hudega pomena. Je en kolaž iz trivialnih materialov. Ampak kadar materija spregovori na tak način, to je meni pomembneje od vseh, kako bi rekel, zgodbovnih, narativnih vidikov. S kolegom Snojem smo delali eno tako krvke veliko analizo Žerikojeve slike Splav meduze in smo tam naleteli na enega nemškega umetnostnega zgodovinarja, ki živi v Ameriki, ki je rekel eno prav fantastično zadevo. Pravi, res je, zgodba je tukaj, kompozicija je tukaj, ampak to, kar je temu slikarju uspelo, pa je, da sta naracija in kompozicija postali eno. Kadar naracija in kompozicija postaneta eno, takrat je prav posebej fajn. Res pa je, da bi bilo noro, če bi si predstavljali, da so taki dogodki, recimo taki, kot bi jih rad imel današnji čas. Da bi imel recimo 100 umetnin na teden. Ali pa recimo 10.000 umetnin na leto. Taki dogodki so po moje kozmično redki, če zdaj malo pretiravam. Ampak res zelo redki. Slikari veliko delamo. Umetniki veliko ustvarjajo. Zato, da bi do tega prišli. Ampak čisto zares se pa to zgodi, hvala Bogu, izjemoma. Men bi pravzaprav ne bilo uredil, če bi umetnine bile kar vse povsod. Ali pa da bi bilo, recimo, tale spoje kompozicije in naracije, tako lahko narediti, da bi to lahko vsak da napravil. Se potem to ne bi bilo nič posebnega. Tako kot nas, recimo, lahke križanke ne fascinirajo, tako bi nas tudi take lahke umetnine pravzaprav ne fascinirajo. Jaz mislim, da je prav, da je pot do umetnine dolga in da je tudi osebna identifikacija z umetnino dolga. Zdaj, moja osebna zgodba je takšna, se mi včasih zgodi, da se, ko jaz naredim eno sliko, po dolgem procesu, če boste te lepnice tukaj gledali, so, recimo, take zelo, vsak sebi. Torej, ko jaz sliko naredim, pa sam pre sebe rečem, zdaj pa končana, vsi se prej navadijo na njo kot jaz. Jaz rabim, recimo, več mesecev. Še najlažje pri tistih slikah, ki jih lahko dnevno opazujem. Pravkar imamo, zdaj mislim, da že od tega razstave oktobrske v Domžale, eno sliko v našem stanovanju in zdaj je počas takšna, da jo jaz tudi že jemljem za svojo. Čeprav sem jo že zdavne naredil. Pa ima tudi, recimo, gromozansko veliko plasti, ki je nastajala več let. Ne vem, če sem kaj odgovoril. Kaj nadaljujemo. Zdaj, z naslednjim vprašanjem prihaja van umetnost v zgodovino oziroma na duhovno plat umetnosti zgodovine in potem bova prišla počasi na vaše ustvarjanje in na koncu na religiozno vprašanje. Ne? In nanaša se na avtonomnost umetnosti. Ne? Vem, če ste kapitirno veliko pisali, potem vam vseeno zanima vaše mnenje. Zdaj, zato da v 20. stoletju ne, se
prekomirno mogoče celo razpravlja o avtonomnosti oziroma neavtonomnosti umetnosti, to vprašanje, ki se bo si ga tlele na tekli večeri večkrat zastavljali, imali naš leitmotiv, ne. In po mojem smo dan še vedno razpeti med dvema ekstremoma. Ne? In to se pozna še posebej v likovni umetnosti. Pa likovni umetnosti je to zelo bolj prisotno kot v drugih umetniških oblikah. In pač nekateri zagovarjajo popolno avtonomnost vsem obliki, namenu, sporočilu, izvedbi, drugi jo postavljajo umetnost v službe takega ali drugačnega idejnega stroja. Recimo, kaj se je, najbolj tipični so umetniki v likovni umetnosti, ki postavljajo umetnost v službi, kaj se je trga. Ne? In jasno pravijo, trg obvladuje vse in zaradi tega mi s tem, da uporabljamo potrošnjo govorico, nekako zarotimo tisto govorico, trga se s tem tem upiramo. Zdaj, to vprašanje, kaj se se nanaša malo tudi, če boste želeli pač komentirati stanje likovne umetnosti, sodobno stanje da danes v likovne umetnosti v Sloveniji, ker namreč, če izhajamo iz vidika, ki je nam skupaj, se pravi iz kreacijskega vidika, ne moramo trditi, da je umetnost popolnoma svobodna. Ne? Je vedno odraz ene svobode, ki nas je ustvarila in je participacija v ustvariteljskem dejanju. Ne? Zdaj, umetnik iz našega stališča ne, nikoli ne ustvarja iz neustvarjenega, ustvarja iz že ustvarjenega, vendar vedno nekaj česar poprej ni bilo. Tako je vedno nekaj česar ni bilo. Ne? In zanima me, kako bi vi definirali pojem svobode umetnosti in posledično tudi seveda pojem same svobode. Ker predpostavlja, zdaj moje stališče seveda, da umetnost ni avtonomna. Ne? Mislim, drzna citarita mogoče to tudi vaše, zdaj popravite me, če nimam prav. Ne? Ampak, seveda, potem posledično, če umetnost ni avtonomna, se posledično postavlja samo da eno drugo vprašanje, namreč, če ni avtonomna, od česa je odvisna, čemu je podrejena in čemu služi. Ne? V bistvu je to na tako čisto, konc koncev, humanistično vprašanje na zadnjih sosega, da je s cim iz te digresije, namreč, katere konc koncev smo da umetnosti, ne pozapravo. Ja, tukaj je kar nekaj takih zahtevnih vprašanj, ampak recimo, če se dotimo tega razmere avtonomno in heteronomno, potem vsi vemo, da avtonomno je tisto stanje oziroma tisto dogajanje, v katerem si nekdo sam postavlja zakone. Zdaj, če gledamo stališča odnosa med primarno in sekundarno vidnostjo, potem vsakdo vidi, da likovna umetnost v tem oblikotvornem smislu, v smislu tvorjene oblik, nekako ni avtonomna, se je odvisna od vizualnosti, je odvisna od materije, ki jo mora likovnik poznati, a ne? Zdaj, zanimivo je tudi to, likovnik je pravzaprav takšen, ki mora na nek način kanalizirati stihijsko materijo. Materija ima svoje zakonitosti. Recimo, kaj se, ko jaz vzamem kakšno barvo, ko jo nanesem na platno, barva ni prijazna do mene. Nič je ne briga, kaj jaz mislim, kako bi morala biti na platnu, kje bi morala biti, kdaj bi se morala ustaviti, ampak lik ravno narobe je. Barva je avtonomna, jaz sem pa heteronomen, ker mi barva ukazuje veliko zadev. A ne? Jaz se ji moram prilagoditi in samo včasih se zgodi, da barva hoče steči tako, kot jaz želim. Dokler se to ne zgodi, pač prekrivam, spreminjam, dopolnjujem, a ne. To pomeni, v tem oblikotvorno-tehničnem smislu je likovna umetnost absolutno heteronomna, a ne. Zdaj, drug vidik pa je heteronomnost, ki je pa željena heteronomnost. To je pa tale, zdaj bi moral seveda razložiti še eno tako razliko, ki jo danes saj deloma že poznamo, razliko med umetnostjo osnovnega in umetnostjo razširjenega polja. Najlažje bi to napravil, da se ne bi preveč zateoretiziral na tak način, da bi rekel, da je umetnost osnovnega polja umetnost s pridevnikom. To je likovna, glasbena, plesna, pa kar kolešja. Medtem pa je umetnost razširjenega polja tako rekoč unisex umetnost. Umetnost brez pridevnika. Recimo, primerov umetnosti osnovnega polja je veliko.
tiste so, ki sem jih prej naštel, pa še kakšne zrave. Za ilustracijo umetnosti razširjenega polja bi pa lahko vzel recimo Beusovo socialno skulpturo. Socialna skulptura pravzaprav ni tista, ki bi bila namenjena temu, da jaz v socialnem, recimo javnem prostoru naredim kakšno skulpturo, ampak da povzroča v družbi socialne in konceptualne spremembe, za katere umetnik ocenjuje, da so družbi potrebne. To pomeni, da na nek način umetnik kipari družbo, ne skulpture, njemu pravzaprav medijske spretnosti, recimo tehnično-tehnološka znanja in na koncu tudi produkti, v resnici niso glavni namen. Glavni namen so družbene socialne spremembe. Tako da bi lahko rekel, da so vse umetnosti osnovnega polja artefaktocentrični. Končajo se s tem, da nekdo, en homo faber, ki je istočasno tudi homo sapiens, proizvede en objekt. En objekt, ki mu, recimo, ameriški zgodovina, Meir Shapiro, pravi, da je objekt drugega človeka. In da se temu objektu pravzaprav ne moremo približati drugače, kot da se samovoljno podvržemo objektu drugega človeka in da zato potrebujemo eno zelo zanimivo zadevo, ki Meir Shapiro pravi, torej, temu objektu sem kontakt s tem objektom nam ni dan avtomatično, ampak zahteva pripravo in čistost duha. To sta dva vidika, za katera sam Meir Shapiro pravi, pripadata bolj religioznemu življenju, ampak ju je v današnjem času, to je bilo pisano leta 1957, je mogoče najti samo še v umetnosti. Mišljenje, ki terja pripravo in čistost duha. Torej ne kar vsako mišljenje. To pomeni, če zdaj tako rečem, umetnost osnovnega polja na nek način temelji na ene vrste prisili, da se človek podvrže duhovnemu objektu drugega človeka. Umetnost razširjenega polja pa ni takšna, ki bi se komorkoli podvrgla, ampak jemlje družbo kot nekaj heteronomnega, kot nekaj, kar lahko spreminja. Recimo, Beusova socialna skulptura želi po njegovi oceni v pozitivni smeri spreminjati aktualne družbene razmere, ali pa tiste družbene razmere, ki so bile v njegovem času. Pravzaprav artefakti so samo nus produkt tega spreminjanja. Čeprav se je seveda tudi Beus potem zgodilo tako, da so začeli pač te nus produkte muzealizirati, čeprav je recimo on močno vztrajal na tem, da je vse tisto, kar v tej socialni skulpturi nastopa, podvrženo propadanju. In tudi njegovi objekti so bili takšni, da bi morali propasti. Ampak seveda, kako bi rekel tale, merkantilnost sodobne družbe bi s tem seveda zgubila. Muzeji ne bi imeli Beusa in zato kaj imajo. Recimo, on je rezal take velike, gromozansko velike zagozde svinjske masti, ki seveda v prostorih razpada, smrdi in kaj so v muzeju pravzaprav naredili? Simulirali so te velike, recimo večmetrske zagozde masti, zato da so jih lahko muzealizirali. Na nek način so potvorili
Bojsa in nam ga zdaj prodajajo kot Bojsa. A ne? Kar je na en način zelo radikalno in nenavadno. Ampak no, problem je tukaj pravzaprav tudi v tem, da v resnici socialna skulptura ni v ničemer drugačna in boljša, kot bi bila recimo socialna simfonija ali pa socialna novela, če bi jo recimo delal v istem smislu nek v drugem mediju inicirani umetnik. To pomeni, da je tale razširjeno polje umetnosti pravzaprav nima več svojega oblikotvornega, formalnega domicila, ampak je vse povsod lahko doma. Vse je koristno za umetnike tega razširjenega polja, kar povzroči tisto, kar oni želijo. Čeprav seveda pri tem obstaja, vsaj zame, eno veliko vprašanje. A so družbene spremembe v smeri, v kateri si jih predstavlja umetnik, dejansko tisto, kar stvarnost zares potrebuje, ali so samo umetnikova predstava o tem, da je to tako. Ker recimo Friedrich Schiller, kot vsi veste, je enkrat tako lepo zapisal, pravi, bodi dober sodobnik, služi svojim soljudem, ampak ne s tem, kar hvalijo, vas zidobi, ampak s tem, kar potrebuje. No, pa še en vidik je, ko smo prej govorili o tem, o tej prezenci, ki je do kraja neudobljiva. To, da je nekaj neudobljivo, sodobni ljudje nimamo radi. Radi bi imeli vse udobljivo, tisto, kar se mi izmika, je tako kot kakšna riba, ki bi jo rad prijel, pa je ne morem prijeti. Torej, ta vidik neudobljivosti je vsaj deloma povezan s tem, kar Meir Shapiro imenuje nekomunikativnost. No, to, na kar se jaz tukaj referiram, je ena njegova razprava, ki ima naslov Moderno abstraktno slikarstvo iz leta 1957. Tam pravi takole. Danes obstajajo tako imenovane komunikativne umetnosti, komunikacijske umetnosti, ki želijo, da bi tale komunikacija potekala hitro, brez šumov, brez težav. Pravi, v tem smislu sta slikarstvo in kiparstvo medija, ki ne komunicirata. Se ju karakterizira visoka stopnja nekomunikativnosti. Jaz bi temu rekel, namenoma otežena komunikativnost. Zdaj, vsak bi lahko vprašal, v čem je pravzaprav point te namernega oteževanja komunikacije. Danes, ko bi nam vsi radi nekaj olajšali, ko bi nam, recimo, radi olajšali trebljene sodate, pa jo recimo Maxi Marketu že dobite v plastični posodi, že takšno, da samo še malo soli pa olje date in je sodata gotova. Ali pa, torej, mi živimo v dobi benevolentnega olajševanja, tudi torej stvari, ki so nepotrebne za olajševanje. Zakaj je pravzaprav tale umetnost osnovnega polja zadeve otežuje? No, odgovor se mi zdi, da je relativno preprost. Zato, da se izognemo rutine. Primarna vidnost je v dobršni meri osnovana na rutini, in tej rutini na nek način dolguje tudi svojo učinkovitost. Če te običajne vizualne rutine ne bi bilo, mi bi bili v tem svetu tako kot slepci. Ampak rutina ni vedno najboljša. Tlaparedov zakon tega francoskega
psihologa pravi, tudi zelo odstopa od tega, kar ljudje običajno mislimo. Pravi takole, večkrat posrečuješ neko stvar, večkrat, ko imaš z njo opravka, manj o njej veš, manj jo poznaš. No, običajni ljudje bi rekli, da je ravno narobe. To, s čimer ti kar naprej operiraš, to bi moral strašno dobro poznati, pa ne poznaš. Recimo, risanje je pravzaprav ena oblika natančnega gledanja. Mi običajno ne gledamo natančno, mi gledamo predmete in pojave glede na njihovo funkcijo, ne pa tudi na njihovo obliko. Recimo, ročno uro, ki je s mano. Mogoče sem jo gledal kot obliko takrat, ko sem jo kupil pred 25 leti. Takrat sem primerjal to obliko ure z drugimi oblikami, ki so bili na voljo, ko so bile na voljo, pa sem rekel, tale je tista, ki bi jo je smel in sem jo kupil. Od takrat jo 25 let pogledam večkrat na dan. Ampak, če bi mi nekdo rekel, a lahko ti narišeš tole uro, ki jo nosiš vsak dan in vsak dan gledaš, bi tega ne zmogel. Ure vidim, torej uro nikoli ne vidim kot obliko, ampak jo vidim skozi funkcijo. Jaz pogledam čas na uri, ne obliko ure. To pomeni, veliko oblik, ki so sestavni del našega vsakdanjega življenja, mi v resnici poznamo preko funkcije, ne preko oblik. Zato, da mi oblike v resnici vidimo, je potrebna druga vidnost. Recimo, kako so se recimo instalacije začele. Recimo, ko imamo midva tole mizo, z vsem, kar je na njej, je skoraj da ne inaugurirana. Potem so pa umetniki rekli, ja, v redu, nočete gledati, nočete biti pozorni na tisto, kar je okrog vas. Ko so dali tole mizo, recimo, v moderno galerijo, ta veliko sobo na en podstavek. Pa pridejo ljudi v moderno galerijo in gledajo samo tole, kar mi dva imamo tukaj. Mogoče samo v galeriji šele prvič vidijo, kakšne so te tale vrč, koliko vode je v njem. Recimo, kako Italija mizica tako narejena, da jo lahko sklopim skupaj, da ne zauzema veliko prostora. Zdaj, malo trivialno ponazarjam zadevo. Ampak instalacije so na nek način vsaj v inicialnih okoliščinah zasnovane na tem vidiku, da bi ponovno osvojili svojo vidnost. Zato pa imate trivialne zadeve. Recimo v galeriji, nad katerimi se recimo, lahko zmrdujemo, dvigujemo nos. Ampak vsaj elementarni vidik je soočiti se s tistim, kar imam vsak dan pri sebi. Mogoče, ne mogoče, jaz osebno sem prepričan, da je videti neproblematično, znano, najtežje. Vse neznane stvari prej vidimo, lažje vidimo, hitreje odkrijemo, ne odkrijemo to, kar imamo pri sebi. No to pa je seveda ena od nalog drugega rojevanja vidnosti. Ne samo, da odkrijemo stvari, ampak da tudi odkrijemo, kaj jih konstituira. Zdaj, prejedimo, še ste zaključili, no? Ja. Prejedimo na vaše slikarstvo. Zdaj, jaz sem si nekaj naseblo odzdravil, tudi takrat ogledal vašo razstavo v Domžalah. In prva stvar, ki sem jo opazil, je, poleg formata slik, seveda, ne, je raznorodnost materialov, ki jih uporabljate od platna do tovornjakarskih pregrinjal, preslika velikega formata, mislim, da tudi vulkanski pesek sem zasledil, ja. Tekstil, beton ali malce je vzraven, tekstil mislim celo nogavica, ja, no, rukava, no, ja, les ja. In tako, ja, in tako naprej. Zdaj, zanima me vprašanje, eno vprašanje, zakaj uporabljajo tako različne materijale, kakšen je
In to sem opazil, ker pač se tudi kipar sem se vse, vas šla sem ena monografija, tako da pač vaša ekipa kiparska dela se tudi sem na tej monografiji, ne. Kakšen je vas slikarski in še bolj kiparski odnos do materiala in do materije nasploh? Maj ste že omenili prej, ne, ste že to se dotaknili tega. Druga točka pri vašem slikarstvu so barve, zato ker tudi vsi kritiki, ki pišejo pač spremne besede te vašim katalogom in tako naprej, kustos in tako dalje, podarjajo vašo barvno askezo, ne. Sam pa sem opazil še nekaj, zdaj to se vidi tudi tukaj, ne, najbolj teh zadnjih slika, ki slikate, ne, da imam ti zelo nečem mislijo, ga barvna skrizo to, kar mi povedal, jaz da je barv vedno manj, pozaprav, ne. Vedno manj barv uporabljate in se ponašate, tako da me zanima, kakšen je odnos, naš odnos do barve in seveda posledično tudi do tega, kar, za kar vsi teoretiki sodobnega, modernega slikarstva, modernega slikarstva, prej, pa tudi prej, tudi od omogoča barva, skratka do svetlobe, ki je eden od glavnih motivov vseh slikarjev, ki smo tudi gostili, tudi Orsnoj, recimo, obravnava kar naprej, tam se niče obravnava kar naprej svetlobo in tako naprej. In nadalje še gled vašega slikarstva, me zanimata ta dva pojma, ki uporabljate, namreč lik in figura, ne. Zdaj ne vem, če sem jaz figuro razumel pravilno, ne. Lik po mojem je v vašem slikarstvu to, kar smo povedali že prej v zvezi z vidnosti, namreč da je oblika v likovni zaznavi oziroma v videnju, vsaj to jaz razumel takole. Zdaj me zanima, če je figura ta antropomorfna navzočnost, no, tale človeček, tukaj, ki se pojavlja v obliki človeškega bitja, ki se sedne obima noge, takrat, kad noč pobira v njegov urbanijo, ali pa ta črni človeček, ki je tukaj, ki v bistvu vnaša v ta likovni prostor, o katerem smo prej govorili, ki ga tvorijo te barvne oziroma črne ali pasive ploskve, nek poseben status, antropomorfen status in me zanima, kaj mislite, kak slikar s tem, no, doseči? Ja, mogoče najprej nekaj o barvah in svetlobi. V resnici mi bi ste vi rekel, da je barv v mojem slikarstvu čedalje manj, sem pomislil na to razstavo v Domžalah in sem ugotovil, da je čedalje več. Ampak, dobro, recimo, dr. Max Lüscher, avtor znamenitega barvnega testa, piše v uvodu v to znamenito knjigo, da je bilo do 19. stoletja z nami samo malo barvil. Predvsem tista, ki jih je bilo moč najti v naravi. Recimo žgana sijena, žgana umbra, naravna sijena, naravna umbra, lapis lazuli in tako naprej. Pač ta naravna barvila, ki so recimo strašno razvidna tudi v kolorizmu narodnih nož, recimo, ali pa v kolorizmu, recimo, primarnih narodov. Z organsko kemijo se pa število pigmentov in njihova intenziteta enormno povečala, tako da danes razpolagamo, recimo, s tisoči barvil. Tako da se, recimo, kaj se je celo barvna nomenklatura ima probleme s tem, ker proizvajalci pač iste ali pa različne zadeve dajo na trg pod različnimi imeni. To pomeni danes je doba barvitosti. Prvič intenzivirane, izjemno intenzivirane snovne barvitosti in še bolj intenzivirane svetlovne barvitosti. Denoma ste to lahko opazovali, recimo dve leti nazaj je tukaj v Ljubljani potekal en umetniški projekt svetlobne gverila na različnih področjih. Ne vem, zakaj pravzaprav gverila, ampak ali pa zdaj, recimo v tem času smo pa itak, kar se svetlobe tiče, priče tega prednovoletnega pravličarstva v vseh velikih zahodnih velemestih. Recimo, videli ste tudi, recimo, kako s takimi LCD projektori projecirajo, recimo, slike na pročelja, recimo, Brandenburških vrat v Berlinu, na pročelje cerkve svetega Petra in sem ravno zadnjikrat na internetu našel eno tako projekcijo na cerkvo svetega Petra v oblike enega leoparda, če se prav spomnim. To fantastično, mislim, fascinantno zgleda, ampak v tej
hipertrofiji umetne svetlobe in potencirane barvitosti ima človek pravzaprav samo na videz, samo dve možnosti kot umetnik praktik. Ena je, da trobiš v isti rok in potenciraš barvitost svojih slik, jih kombiniraš s svetlobnimi viri in tako naprej, da se vsemu odpoveš. Jaz pa mislim, da obstaja tudi ena umestna pot. Mogoče boste videli, kaj me je na to tretjo pot prinesla. Tukaj imam kolega, ki je prevedel čisto tonovo knjigo Sveti Frančišek. No, Chesterton pravi, da je jedro svetega Frančiška točno to, da je vzel za največjo vrednoto tiste stvari, ki jih je njegov svet najbolj sovražil ali pa najbolj postavljal v kot. Začel je ceniti tisto, kar njegov čas ni cenil. No, recimo, mene je to spomnilo na to, da lahko cenim barvitost nebarvitega. Recimo, barvitost ene tovornjakarske cerade, ki je prevozila recimo več Evropo po dolgem in po čest, mogoče še kakšen drug kontinent, na tak način so se nadnjo nabrali recimo sedimenti, prahu, umazanije, kaj se, poškod in tako naprej. In ta vidik je pravzaprav ene vrste prezenca, ki jo mi prezremo, ki jo sploh ne opazimo, dokler pravzaprav ne začne nastopati v sliki. Recimo, tukaj imamo zdaj točno en tak primer, ene take cerade, in ni prav nič grda in me ljudje včasih sprašuje, kako ti tole naslikaš, kar je od spodaj. In jaz pravi, sploh ne naslikam, je že gotovo. Jaz naslikam na vrh, ampak problem tega, kar je na vrh, je pa ravno to, da če želiš, da je tale, kako bi rekel, tale nenavadna materija, ki je od spodaj, takšna, da zares učinkuje, se ne smeš veliko krat zmotiti pri tem, kar narediš na vrhu. Pravzaprav je boljše, da se sploh nič ne zmotiš, ker drugače moraš prekrivati in več, ko prekrivaš, manj se te podlage pozna. Recimo, zanimive so tudi podlage drugih tipov. Recimo, mi imamo v naši jedilnici oziroma kuhni eno sliko na bakreno osnovo. To je bil svoje čase izjemno pogost nosilec. Tons ni tako pogost, zato ker je tudi zelo drag, pa ne, in si ga pač ne moraš privoščiti. Da se lepo slikati na tale nosilec. In fantastična zadeva je, da je tale slika na nek način totalni odslikavalec svetlobe v naravni dozi. Torej ne v tele hipertrofirani razsvetljavni politiki, ampak dnevne svetlobne spremembe. Torej tale slika je pravzaprav tako, kot da živi s to svetlobo. In s spreminjanjem te svetlobe, se tukaj je bila, samo ne vem kdaj že, s spreminjanjem te svetlobe tale slika oživlja tudi oblike, ki so na njej. Oblike so statične, oblike so standardne, oblike so takšne, ki jih jaz ne spreminjam kar naprej, ampak tale bakrena podlaga s tem, da sprejema svetlobo, oživlja tole sliko. In to je recimo nekaj, torej moja intenca je, kako bi rekel, ceniti barvitost nebarvitega in ceniti svetlobo v naravni dozi, ne v tej tehnični amplifikaciji, torej povečavi. Zdaj pozabil sem, kaj je še bilo eno vprašanje. Prej sem imel tako na hitrcu v glavi predstavo, da je to vprašanje tridelno,
pri prvem delu. Ja, liko figura, tole figuri. Ja, liko figura, to. No, jaz študentom večkrat povem, da eksistirata od paleolitika do danes dva tipa slikarjev. En tip slikarjev je tisti, ki se živo zanima za zunanji svet. Proučuje ga, raziskuje ga, riše ga, skuša ga čim bolj avtentično upodobiti, kljub temu, da je tridimenzionalen na dvodimenzionalnosti ploske. Ta razume, torej ta tip slikarja razume slikovni prostor kot okno v predmetni svet. Po Albertiju. Albertijevo okno, to je tudi recimo Albertijeva okna, to je en generalni naslov enega cikla, k kateremu se jaz zadnje čase veliko pred zatečem. Torej, če pogledamo recimo renesančne slike ali pa hiperrealistične slike, to so tako kot okna. Slika je okno v en predmetni svet, ki je naslikan tako, da ga jaz tudi prepoznam. To pomeni, da so tile likovniki raziskovalci zunanjega sveta. So propulzivni, zanimajo jih te zakonitosti. Potem imamo pa načeloma še en drug tip slikarja, ki jih pa bolj od zunanjega sveta, čeprav ga ne zapustijo, zanima njihov notranji svet, njihovo notranje intimno videnje zunanjega sveta. Ti slikarji pa ne uporabljajo svojega slikovnega prostora kot okno, ampak kot zaslon, na katerem se odvija njihovo notranje življenje, z barvom. Mi smo v času, torej, te prvi slikari, tisti, ki imajo sliko za okno, predmetni svet, izvirajo iz tistih družbenih okoliščin, v katerih se človek počuti močnega, intenzivnega raziskovalca zunanjega sveta, torej ki je recimo tako stabilen od znotraj, da se lahko zunanjemu svetu postavi nasproti kot avtentičen raziskovalec. To so vsa propulzivna doba, vse propulzivne dobe, recimo tiste, ki jim damo umetnostno-zgodovinski pridevnik visoka, visoka renesansa, pa visoki barok, pa kaj podobnega. No. Medtem, ko so drugi slikari pravzaprav v večini v tistih časovnih obdobjih, kjer je človek na nek način negotov v odnosu do zunanjega sveta in krepe na vznotraj, išče trdnost v samem sebi. No, jaz osebno sem prepričan, da mi živimo v času, ki se ne more dobro identificirati. Niti s prvim, niti s drugim. In na nek način se sam v svojem slikarstvu sprašujem, če je še kakšna tretja pot. Logiki se tam pravijo tercium non datur, mogoče pa tukaj je kaj tretjega tudi dan. To pomeni, da veliko krat tematiziram tole slikovno okno. Vidite, italijanski umetnik Lucio Fontana je na nek način v tistem skrajnem minimalizmu prišel do tega, da je na okvir napeto platno prerezal zolfa nožem in je pokazal, luknje je, od zadaj ni nič. A ne? Lej, figure, ki jih jaz pogostokrat upodabljam, so pravzaprav takšne, da imajo jasne obrise, oblik, ampak da nikoli ne veš, da so te figure, nikoli ne veš popolnoma dobro, da so te figure reljefi oziroma polnoplastične oblike, ki se širijo proti tebi kot gledalcu, a so lukne v en drug neoprejemljiv svet. Na tak način avtorja in gledalce spravljajo v negotovo situacijo. A ne? Ali je, recimo, kaj se je, ena figura,
pravzaprav takšna, da samo ni dovolj pojasnjena navznotraj, torej v njenem reliefu, ali pa je ta figura takšna, ki je pravzaprav na nek način votla in vodi v nek svet od zadaj. Mogoče so pa še kakšne druge možnosti, ki jim jaz ne pridem na sled, pa jih bodo mogoče odkrivali, recimo, slikari prihodni to. No, to, kar me, recimo, to ni bilo popolnoma načrtno napravljeno, ampak vidim, da zadnji čas delam stvari, ki jih lahko uvrstim v tri cikle. En cikl je Albertjeva okna, kjer tematiziram zadeve, ki sem jih pravkar opisal. A ne? Drug cikl je Leptirijan, majhni nički. Ne vem, kako bi temu rekel. To so recimo tista dela, ki so v resnici napravljena iz trivialne materije, na katerih ni prav veliko videti, ampak spregovorijo. In potem je še en tak cikl, ki ima pa tako malo na ljudsko pripovedništvo navezavo, Kresna noč. Tam, kjer vidimo stvari, ki jih sicer običajno ne vidimo, slišimo stvari, ki jih običajno ne slišimo, ali pa naredimo stvari, ki jih običajno ne bi nikoli napravili. Ali pa prezentiramo znane stvari na način, kot jih običajno ne prezentiramo. Tako v te tri predale vidim, da če dalje več mojih del, ki delam, sodi. Zdaj bova prišla na mogoče najzahtevnejše vprašanje, ki se nanašata na religijo. Ne? Vse po mojem se to najzahtevnejše. Zdaj, vi ste v knjigi Umetnost in religija prisporejate v tej knjigi Umetnost in religijo, saj to je prvi del knjige, in se mi ob tem porodilo neko vprašanje. Namreč, prisporeditev temelji na tem, da trdite, da tako religija kot umetnost potrebujeta tako formo kot vsebino in pravzaprav pa na koncu potovimo, da so forma in vsebina eno. Zdaj, to je za umetnost bolj manj sprejeto dejstvo. Ne? Vendar vedno manj velja po mojem za sodobne oblike religioznega doživljanja. Ne? Kjer v bistvu lahko bi trdili takole, če vas prav razumem, da za vsebino religije imamo lahko razodeto resnico v viri in formo pa za tisti posredovalni stroj, ki nam to razodeto resnico posreduje oziroma nam jo ljudi ponuja. Zdaj, v našem primeru je to naša cerkev. Zdaj, mi smo vse pogosteje so pri nas, recimo, ampak tudi drugod verjetno, ne, težnje ali po eni strani po radikalni spiritualizaciji, trenutku osebne milosti in tako naprej, po drugi pa k rutinizaciji liturgije in po razduhovljenju tega svečeništva. Ne. Zdaj imam tudi, jaz mislim, da ta primerjava, oziroma če bi to razvijal malo naprej, ne, da utegne biti zelo prodonosno in sami pišete o tem takole, ne, zdaj vam bom citiral. Če umetnost in religijo opazujemo v njunem delovanju v prostornem času, pa se po drugi strani spet pokaže, da fenomenalna zunanjost in notranjost nista tako ločeni. Slika ni samo površina pokrita z barvami, čeprav je tudi to. In cerkev ni zgolj institucija z ekonomijo in politiko, čeprav je seveda tudi to. In ni vsebine brez forme, to je tisto, kar nekaj cika. Ni vsebine brez forme, ni religije brez simbola. Več kot očitno je, da sta zunanjost in notranjost med seboj vendarle povezani stvarnosti in da na neki način celo prehaja ta druga v drugo. Zatem pišete tole. Treba je torej prej torej priznati, mislim, da tudi prele se tudi nanašate na česta torej, če se pospominjam, nekaj zvedi še. Treba je torej priznati, da to, kar imenujemo zunanjost in notranjost, nista le dva aspekta ali dva učinka, ampak dve soodvisni in interferirajoči plati enega in istega dogajanja. Umetnost in religija, strogo vzeto, nista le zunanjost, forma, institucija ali notranjost, sebine in misterij. Ampak tisto, kar dejavno in praktično posreduje, skratka sta posredovalci nečesa, posredovalki nečesa, med notranjostjo in zunanjostjo, med vsebino in obliko, med misterijem in njegovo to svetno infrastrukturo. Skratka, zanima me, kako bi predelili ta pojem posredovanja, ki se mi zdi izjemno zanimivo in tudi po svojo bolj zraveno.
kako do njih. Ne, to se naravno duhovna revolucija sve, ja. Ne, po svojem me čudi, da se sam s seboj strinjam. Zdaj ja. Vprašanje, če bom uspel tole tudi dobro povedati, kar mislim, ker je tukaj ene vrste ognjemet vprašanj, ki tukaj ven špricajo, če tako rečem. No, en vidik je gotovo v tej svoji knjigi Umetnost in religija, to je zdaj že 16 let, odkar sem jo napisal, tako da sem veliko pozabil, in mi boste malo oprostili, če se ne bom vsega dobro spomnil. Ampak na začetku približno pravim takole, da religija ni bila rojena kot, torej, da je bila rojena kot ideal, ne kot mera. Celo kot ideal idealov, s katerim človek na en način zakoliči optimum svojega teritorija navzven in navznotra. Recimo, tale, in da pravzaprav znotraj tako zakoličenih, optimalnih meja najde eno, en duhovni, ali pa, to bi rekel, nek ontični atraktor, ki mu narekuje nekaj od periferije v centru, od periferije proti centru, od nižjega k višjemu, od spore na vzgor. Medtem ko umetnost ni bila nikoli rojena kot ideal, ampak kot mera, kako da rekel, eksistence ideala v konkretnih okoliščinah. Zdaj, umetnost na nek način kaže, na neženjeran način kaže, kako bi rekel, intenziteto idealov, človeških idealov v nekem svetu. Tiste recimo, ki se danes jezijo ali pa škandalizirajo nad formami današnje umetnosti, v resnici pozabljajo, da je umetnost vsaj tedoma, tudi lakmusov papir, intenzitete idealov, človeških idealov v današnjem času. Recimo, šibki ideali rodijo šibke mere, oziroma, kako bi rekel, nizke temperature odčitamo kot nizke temperature tudi na termometru. Ali? Zdaj, velik problem je, kadar se tukaj ste me vi prej spomnil, da citiram Chestertona in res ga, Chesterton pravi takole. Najhuje je, kadar se ideali in mere, tako kot se je to zgodilo no, po reformaciji, začnejo mešati in hoditi, torej kadar se ideali ločijo od mere. In ideali in mere šivajo vsak po svoje, po prostoru. No, v današnjem času je na nek način, to je pravzaprav taki sorte čas, ko se ideali in mere iščejo in se nikakor ne morejo poročiti, nikakor se ne najdejo. To se mi zdi pravzaprav en pomemben vidik današnjega časa. Drug vidik je, ta odnos med zunanjostjo in notranjostjo v religioznih in umetnostnih fenomenih. Na eni ravni, torej na eni točki, na enega prejšnjega pogovora je bilo rečeno, da je v recimo slikarski umetnosti ali pa umetnosti nasploh eno od takih razmeroma fascinirajočih dejstev, kadar naracija in kompozicija postaneta ena. Recimo, v religiji je po moje ista zadeva. Kadar religiozni ideal in vi ste rekel tale robustna zunanja infrastruktura postane ta ena. To, kar nam danes dela probleme, je, da to ni tako. Da recimo tale, kako bi rekel, Petrova ladja na tej strani postaja recimo en tak majhen zanikrn čovniček,
brez jader, valovi in vetrovi so pa veliki. A ne? Zdaj, v umetnosti se mi zdi, da je na nek način tudi podobno. Da so pravzaprav, kako bi rekel, človekove izpovedne intence, velike, celo glomazne, recimo takšne, da jih človek pravzaprav sploh ne more dobro realizirati. Medtem ko so sposobnosti realizacije v trajnosti artefaktov skoraj da nične. Recimo, današnji študenti v radiju strašno veliko povedali, ampak nimajo dovolj spretnosti, da to naredijo. A ne? Niti dovolj, kako bi rekel, volje, da bi do tega prišli. Recimo, ravno danes smo imeli en tak lep razgovor o Michelangelu in Davidu in smo ga dobili. 4 leta ga je klesal. Ampak naredil je pravzaprav simbol visoko renesančnega časa. Zdaj, če sem že zašel v tole digresijo o Michelangelu in Davidu, na en način bi lahko rekli, da je David tako rekoč ilustracija enega biblijskega teksta, enega biblijskega odloka. Ampak se vi predstavljate za to, da bi ilustrirali eno figuro iz enega omejenega biblijskega teksta, nabavite 30-tonski kamen in ga klešete 4 leta. Jaz mislim, da bi bilo boljš napisati 10 ali pa 20 stavkov, ali pa narisati eno risbico, pa bi bila tale ilustracija tudi dovolj velika. No, Michelangelo pravzaprav ni nič ilustriral, ampak je uporabil tole biblijsko figuro zato, da je na nek način izrazil prototip renesančnega človeka. Vite, za razliko od srednjeveškega človeka, ki se je počutil, kako bi rekel, kot prašek peska v tem gromozansko interesantnem kozmičnem stroju, je kontrolirani eksperiment v novem veku, v zgodni in visoki in pozni renesansi, privedel na hitrco to gromozansko veliko odkriti na vseh področjih. Od geografskih do medicinsko-anatomskih, kemijskih, fizikalnih, astronomskih in tako naprej. In tale visoko renesančni človek je imel razmeroma visoko mnenje o samem sebi. Kepler je rekel takole, vse, kar se da meriti, je potrebno meriti, vse, kar se ne da meriti, je potrebno napraviti merljivo. In ljudje tistega časa so bili prepričani, saj znanstveni, če bodo pridno delali, če bodo precizni pri svojem poslu, če ne bodo nič pravega izpustili, bodo na koncu dešifrirali vse fenomene okrog sebe. Torej, človek se je takrat počutil tako kot David v odnosu do Goljata. Človek v odnosu do goljatskega kozmosa. Prišel mu bo blizu, čeprav s petimi kamenčki in z eno pračo. A ne? No in tale, kako pravzaprav čeki par to bolje napraviti, kot to, da naredi nekaj totalno nečloveško fascinantnega, kar se je Michelangelo posrečilo za tisti čas in tudi za nas danes, ko smo vsega navajeni, je zadeva še vedno fascinantna. Zlahka človek uvidi, da je bilo to nekaj velikega. V tistem času in še dolgo časa traja. Ali? Da ne govorim recimo o njegovih predstavah na stropu Sikstinske kapele. Recimo, mi naše občutje človeške eksistence danes sploh ni tako. Mi ne verjamemo, da bomo kdaj dešifrirali tale kozmos. Fiziki so nekaj časa trdne snovi sanjali o tem, da bodo našli veliko formulo poenotenja, v kateri bo
bodo skupaj sestavljali štiri temeljne kozmične sile. Gravitacijo, elektromagnetno, pa šibko in močno jedrsko silo. Zdaj nič več o tem ne govorijo. Pri nas ni tako, da mislimo, da bomo odgonetili kozmos, ampak naša pozicija je takšna, da smo šli v defenzivo in smo postali tako skeptični in tako kritični, da v resnici ne verjamemo več niti v trdnost in, kako bi rekel, normalnost običajnih stvari. Recimo, če včas ni bilo sporno, kaj je to moški ali pa kaj je to ženska, danes to ni več popolnoma samoumevno. Če boš rekel, recimo, moški je to in to, ti bo nekdo hitro postregel s psihoanalitično zadevo, pa bo rekel, ja, to je seveda res, ampak moraš upoštevati, da ima moški poleg animusa tudi animo in narobe pa ženski. To pomeni, naša pozicija v tem kozmosu je skeptično, negotova pozicija. In kako bi bila mera takega ideala drugačna, kot je današnja umetnost? Pravzaprav kaže realnost. Sej niso umetniki pravzaprav podobni. Res je, da so lahko preračunljivi, res je, da so lahko, recimo tako, narcisoidni, res je, da radi mogoče tudi finančno plavajo na kakšnem valu, ki se jim je pravkar ponudil, ampak dejansko je problem, da je umetnost točno takšna, kot je jedrna struktura sodobnega človeka. Skeptična, negotova, malo prestrašena od resnosti in zdi se mi, da se na tak način, torej iz te zagate vleče, na tak način, da skuša biti igriva in komična. Ali pa ne bi rekel provokativna, bolj provokantna kot provokativna. Zdaj, umetnost že sploh. Težko predstavljam, da še zmore provocirati. Umetniki si danes pravzaprav to, kar si maksimalno želijo, po mojem mnenju je, da bi napravili nekaj takšnega, kar bi bilo provokativno. No, pred časom se mi zdi, da je en mariborski umetnik napravil eno tako zadevo, ki se je sicer hitro potem razkrila kot fake news, da je eno sliko prodal eni grozno veliki kitajski banki. Ta slika je bila pa takšna, da je prazno platno postavil v golobnjak in golobi so čez v par dnevih nabil sliko. Lepo in da je on uspel prodati v veliki banki za ne vem koliko. To je objavil na internetu, seveda je čez dva dni je prišel demanti tega, ampak ta demanti je napravil avtor sam. On je že nekaj od te lažne novice ali karkoli. Vidite, meni se zdi, da je pravzaprav tako, da je težko doseči, da so visoki ideali realizirani ali pa pokazani v sebi ustrezno visoki meri. Da je pa tako rekoč samoumevno, da so nizki ideali takoj preslikani v meru. In to brez vsakih problemov. Nizki ideal se zlahka kaže v meri, ki je pravimo umetnost. Visok pa ne, tako znam. Religija je na nek način pravzaprav ima tudi samo vse to dvojnost. Svojo zunanjost, pa svojo notranjost. In tudi pri njej je tako, da zunanjost ni večja od notranjosti. Recimo to najlažje razložim iz izpitne izkušnje.
včasih pridejo študente na izpit in to, kar jaz slišim, to, kar moram preveriti, ni veliko. Pa pa pravim, ja, to pa ni ravno do, ni zelo v redu, ni zelo dovolj. Pa pravijo, joj, ampak veste, res je, da ne znam povedati, da nisem nič pametnega povedal, ampak jaz se vse zastopim. In predpostavljajo, da tisto, kar poveš, in tisto, kar je v tvoji glavi, prenese gromozansko veliko ali pa celo diametralno razliko. No, in potem jim jaz rečem takole, veste, to je približno tako, kot da jaz napravim svojo razstavo, slike so večinoma za noč, in ko je otvoritev, jaz pridem tja in rečem, prostite, slike, ki so tukaj okrog, niso prav veliko vredne, ampak jaz imam pa vse grozno velike in relevantne vsebine. In bodo rekli gledalci, ki bodo žal pomotoma prišli na otvoritev, kar me jih, mi pa gremo. Zdaj, prideva, bo prišla na zadnje vprašanje, vsebina zadnjega vprašanja je največjih misterijev življenja, namreč trpljenje, potem sem jaz pobeslovil nekako bolečina, mogoče je povezano tudi zlom, ne? Ampak zdaj zlo, trpljenje, bolečina niso isti pojem, niso isti pojavi, niso enake pojavi, niso so pomenke. Zdaj, na spletu sem zasledil nek vaš članek, ki ima naslov logiki trpljenja. Ne? In sem ga tako asociativno povezal z znamenitim esejem, ki ga je Ernst Jünger napisal, ne, Über den Schmerz. Mislim, da je šel leta 1922, ta esej, ne. Zdaj on v njem v bistvu projicira in raztegne na fantazmo človeka prihodnosti, takrat je bo še Nietzsche, Jans in tako dalje, ne. In je njegovo razumevanje bolečine, se on ne govori o trpljenju, govori o bolečini, še vedno v bistvu herojsko, ne. Zmožnost prenašanja bolečine razume tako kot nekaj, kar nam pove, kakšen je človek, ki jo prenaša, pa ne prenaša, in predvsem kakšen je njegov civilizacijski kozmos, v katerem živi. On se nanaša, seveda, mogaj na živce Weimarska republika, no, tiste reči. On je postavlja bolečino nasproti Weimarske republiki. Ne. In zdaj, formula njegova, ki uporablja v glavnem ta, da bolečini se pokaže resnica o človeku. Ne. In ima, se pravi, za bolečino neko stalnico človekovem življenju, ki je en tak smerokaz, kakšen tisti človek pravzaprav je. Zdaj, in seveda to seveda napiri proti razsvetljenstvu, napredku in tako dalje, kar je njegov leitmotiv. Zdaj, jasno, jaz imam vtis, da Jungerjevo pojmovanje je sicer vertikalno in globoko, ampak je vertikalno, ni pa visoko. Ne? Ni površno to pojmovanje, njegovo pojmovanje, razumevanje bolečine. In se v tem temeljito razlikuje od vašega in krščanskega razumevanja bolečine, še zlasti v taki stopnji, v kateri je bolečina tako absurdna, oziroma trpljenje, ko zapravo, vi uporabljate besedo trpljenje in pojem trpljenja, da je v bistvu nerazložljiv niti na ta način, kot ga razume, ga poskuša razumeti ali nekako ukrotiti ena stilne. In zdaj bom ponovno navedel vaše besede iz tega članka oziroma eseja, ki ste ga napisali. Tretji način, najprej navajate dva, ki sta relativno razložljiva, je vseh najbolj subtilen, največ oblika trpljenja. Ne? Najteže razumljiv in zadeva najbolj absurdna človeška trpljenja. Se pravi tista, naprimer, prirojene telesne ali duševne hibe, nenadne smrti in smrti nasploh, ki jih na nobeni razvidni ravni ne poplača nikakršna poravnava. Mislim, Jünger ima to ničejansko poravnavo, nekaj razdena človek, ki lahko to poplača. Pravzaprav je ta način, katerega osnova je radikalno in apriorno prikrajšanje človeške osebe za vse potencijale, vse cilje in perspektive, sposoben dojeti samo človek, ki izhajajoč iz posebno empiričnega dejstva, da se nobena fizična stvarnost, to je pomembno, ne more neomejeno razvijati, ne da bi pri tem trčila na spremembo stanja. Vidi možnost razvoja in obstoja človeške osebe tudi onstran iskustvenega okvira, v katerem smo bili rojeni in nas iz njega strga nezastavljivi proces približevanja smrti. Ko s trpljenjem človeške osebe dosežejo določeno stopnjo razvojne koncentracije, to je pomembno, se srečajo s pragom, ki ga morajo preiti, da bi lahko vstopila v novo sfero svoje eksistence in razvoja, prepustijo se preobrazbi, ki jim odzema vse, kar so dotlej imeli. No, rad bi, da nam poveš, poveš še kaj o tem.
To je strašno zanimiva, strašno velika tema. Jaz ne morem reči, da sem strokovnjak za trpljenje, tudi ne bi hotel biti in se ga izogibam, kolikor se ga da. No, jaz mislim, da je celo svet, v katerem živimo, takšen, da trpljenje preprosto ne trpi. Kako lahko to rečem, da ne trpi trpljenje? To ne pomeni, da trpljenje v tem svetu ni. Ampak v soju žarometov tega trpljenja ni. Tale svet naredi tako, da v soju žarometov, če je v tem soju nekdo, ki trpi zaradi različnih zadev, mora iti ven, na obrobi. Trpljenje je pod preprogo, trpljenje je, kako bi rekel, na trpljenje je človek obsojen in lahko bi rekel tako, kot pravi pregovor. Vsakdo umira sam in vsakdo sam tudi trpi. Ni čisto tako, recimo vse družinske vezi so, ampak vendarle, z družbenega stališča je danes tako, da so vsi trpeči, ali pa vsi tisti, ki niso fit, ki niso mladi, ki niso intenzivni v duhovnem in telesnem smislu, so v tistem sečnem predelu, izven soja žarometa. Trpljenje eksistira. Nihče se z njim pravzaprav ne hvali, ampak se mi zdi, da je to ena vrsta senca, ki vsakega človeka spremlja od rojstva do smrti. Mislim, da je vsaj, kar se trpljenje tiče z moje strani, ena sama dovolj gotova ugotovitev, da trpljenju nihče ne uide. Ne posameznik, ne narod in ne celo človeštvo. Zdaj, vprašanje pa je, kako se s trpljenjem sprijazniti. Kako ga pravzaprav vzeti za sestavni del tega sveta. Recimo, v percepciji vemo, da tam, kjer je samo svetlo, nič ne vidimo. Šele sence nam omogočijo, da tudi v svetlu nekaj vidimo. Zdaj, če je ta senca trpljenje, potem se mi zdi, da brez njega tudi v življenju ne vidimo dovolj. No, na nek način je poskrbljeno, da nam za to senco ni potrebno skrbeti. Sama pride, sama se pojavi, sama je tukaj. Lahko rečemo takole, da je v človeškem življenju smo na vsakem koraku priče in žrtve ločevanja, ki zabija med telesa razdaljo, med naše želje in sposobnosti težave, materialnega in duhovnega značaja, med osebe sovraštvo in med življenje smrt. In to nam pripravlja trpljenje. Pravzaprav celo pahljačo različnih trpljenskih nijans od slabega počutja do težke invalidnosti. Vmes si pa lahko predstavljate. In edina resnična zadeva v tej zvezi je po mojem mnenju ta, da bomo na tej lestvici prej ko slej našli svoje nijance. Ali pa več teh nijanc. Zato je na nek način eno od glavnih človeških vprašanj, kako shajati s trpljenjem. Kako pravzaprav konceptualizirati trpljenje. Zdaj, zelo v redu bi bilo, če bi to mi lahko napravili prej v trpljenju smo.
Vidite, za alpiniste se bo vsak strinjal, da je dobro, če trenira plezalno tehniko, zabijanje klinov in ne vem kaj še, vse spada zraven, takrat, ko ni v Himalaji. Recimo, če bi moral trenirati plezalno tehniko sred stene v nevarnih in nečloveških okoliščinah, to bi bilo neodgovorno in noro. Seveda, dobro bi bilo, če bi se s trpljenjem skušali familiarizirati takrat, ko nam ni treba, takrat, ko ne trpimo. Seveda je pa to, po moje, za ljudi, kot jih jaz poznam, totalno nemogoče zadeva. Nihče se s tem ne bo ukvarjal prej, ampak šele takrat, ko je v steni. Tako kot smo tudi rojeni na oder življenja, brez tega, da bi mi prej poznali, v kakšni drami igramo, da bi imeli kakšne bralne vaje, da bi recimo, imeli sploh vaje, ampak takoj smo na tem odru in tako igramo. Zavese so že odprte, občinstvo je tukaj in mi igramo. Zdaj, če pogledamo trpljenje, potem Teilhard de Chardin, ki je napisal eno super knjižico De la souffrance o trpljenju, pravi takole, pravi, ni ta glavno pri trpljenju to, da je težko, da nam povzroča bolečine, tako kot Jünger pravi. Ampak tisto, kar je zares problem pri trpljenju, je, da z njim nekaj izgubljamo. Pravi, v Londonu je bil objavljen en oglas, ki se je glasil, torej vabil je ljudi na eno arktično, ali antarktično odpravo. Oglas je bil takšen. Dolgi meseci teme, slaba plača, možnost, da se ne vrnete, časti in slava v primeru srečne vrnitve. Na ta oglas se je javilo 5000 ljudi. No, Chardin nas tudi spomni, to recimo bolečina, odrekanja, ne vem kaj še vse, pravzaprav razmeroma malo šteje, kadar bi šlo recimo za reševanje naših bližnjih. Takrat so recimo, kaj se vem, za otroke, bi starši marsikatero trpljenje vzeli nase in ga sploh ne bi imeli za trpljenje, če bi recimo kaj se, svojega otroka lahko rešili, ozdravili ali karkoli. No, recimo en primer, kako trpljenje osmisliti je, da nas trpljenje na nek način preusmeri mogoče še na kakšno boljšo situacijo, kot je tista, za katero mi mislimo, da je za nas najboljša. Recimo, Rembrandt van Rijn je bil študent Leidenske univerze, pravne fakultete, na, ko bi rekel, očetovo, ne samo voljo, ampak zahtevo. In njegov neuspeh, to pomeni, da ni naredil nič tam na tej fakulteti, mu je odprl pot v slikarstvo, ki se jo je že pred tem želel. Recimo, mi ne bi imeli Rembrandta, če bi on diplomiral in postal recimo uspešen advokat, pravnik in kaj še vse. Recimo, za njega je bil tale delni neuspeh dobro poplačilo. Recimo, drug vidik, da nas trpljenje mogoče lahko, ali pa hendikepiranost, lahko preusmeri iz materialnega področja, recimo na eno duhovno področje, ker lahko grozno veliko naredimo. Tipičen primer za to je pred kratkim umrli Stephen Hawking, ne glede na to, kako se ga potem nesramni ljudje nesramno izkoriščali v njegove starosti. Ampak recimo on je bil tako hendikepiran, ampak imel to srečo, da je bil astrofizik, ki pravzaprav ni rabil tako veliko eksperimentalnega dela, ker mu telo pri tem ni služilo. In je postavljal recimo ene provokativne teorije, to je lahko delal. Tudi v tisti svoji, kako bi rekel, totalni
telesni izolaciji. Je pravzaprav bolj živel navznotr, ampak iz te notranjosti je naredil zame fascinantne zadeve. No, ta hujša zadeva je pa to, kar ste vi prej rekel. Torej, da je kakšno trpljenje ali pa kakšna smrt takšna, da ni s človeškimi očmi mogoče videti nobenega poplačila zame. Recimo jaz. Nezaslužene, hude hendikepiranosti otrok. Nenadne in nepredvidene smrti. Recimo, znajdeš se, kar si sredi enega terorističnega napada, sploh ne veš, zakaj greš, pa umreš. Ali pa recimo, kaj si. Zdi se za mnoge ljudi, da je smrt definitivni konec, ki ne more imeti nobenega poplačila. To je tisto, kar nas popolnoma zbega. In tam ste pač prebral to, kar sem jaz napisal, da recimo ljudje, ki pravzaprav za to definitivno smrtjo nič ne vidijo, imajo hude probleme s tem. Mi vsi vemo, recimo za tole Heideggerovo tezo, da je pravzaprav življenje čakalnica na smrt. V faktičnem oziroma popolnoma prav, takoj ko se rodimo v prvi minuti, smo že v čakalnici na smrt. To je pravzaprav en zame strašno pesimistični pogled na določen tip faktov v človeškem življenju. No, pred časom sem se pogovarjal enkrat z pred kratkim umrlim doktorem Capudrom. Srečali smo se pred stolnico, ne vem, kako smo na tega Heideggerja prišli. Ravno tole sem najbrž jaz rekel, kar sem zdaj povedal, rekel, viš, jaz sem pa, imam brata v cistercijanskem samostanu v Pleterju, sem bil na obisku in sem na enih vratih ene meniške celice videl napisano, za vsakim dnem sem mu bliže. To je pravzaprav opis istih faktov, samo na drugačen način, a ne? Zdaj, jaz mislim, da med tema dvema situacijama se moramo mi najti. Mi se na nek način tudi iščemo, a ne? Ali smo v čakalnici na smrt, ali smo v čakalnici na... Torej, ali gremo v dekrešendo, življenjski dekrešendo, ali gremo v življenjski krešendo. Zdaj, kako se odločamo, to je zelo različno in kako te odločitve vplivajo na čisto konkretno življenje, to je tudi zelo pomembno. Zdaj, umetnost se mi zdi, da je deloma, čeprav ni videti na prvi pogled tako, zelo povezana s tem vidikom. Zdaj, me gotovo imate že poln kufr, ali me vsaj morali imeti, če ste normalni. Se zaključila. Ima kdo kakšno vprašanje? Mislim, da se odprla zdaj tok tem, da... Mislim, da bi morali biti kakšno vprašanje. Mogoče bi bilo najbolj vredno, da bi mi kdo postavil vprašanje, na katerega ne bi znal odgovoriti. Jaz sem se zdaj ves čas trudil, da bi nekaj znal odgovoriti, ampak kakšno divje bi mi pa zdaj prav pasalo. Bog pa jaz vprašal, če se probate predstavljati nič, se predstavljate belo ali črno? To pa ne znam odgovoriti. Ja. To je ena od tistih zadev, da lahko Bog ustvari takšno skalo, da je ne more dvigniti. Če, ja, izvolite. Na začetku ste omenili, da v bistvu je kontemplacija dela ali pa odnos
postal stik z umetniškim delom, pomeni podvržiti se temu umetniku oziroma delu tega umetnika na način mojemu zaupanju po odprtosti, po duhovni čistosti. Kar mene že docajno tako nekako zaposluje, da misle pa to, ali je v tej prezenci ali pa v tem delu slutati tudi etično dimenzijo tega človeka in na kakšen način vzpostaviti zaupanje do tega dela, ker na primer konkreten primer, recimo, da bi rekel, da spoštuješ njegov umetnika po njegovih delih, ne pa po njegovim življenju ali pa po njegovom delovanju, nasploh ne v smislu, ne v smislu umetniškega dela, ali pa v smislu življenja. Ne, primer Picasso ali pa ne, kakšni umetniki, ki na način z etičnega vidika osebno ne spoštujem, jih pa spoštujem kot umetnike in me zanima, kako vzpostavljanje situacije, ko je ogromno nekih del na voljo, zaupanje do dela, do umetnika, da se mu sploh želiš podati. Ja, to je eno razmeroma težavno vprašanje, zdaj, kako je umetnik s svojim življenjem. Torej, težko rečemo, da umetnine rastejo iz enega humusa, ki ni v umetnikovem življenju. Ampak to, kar vi na nek način sprašujete, je pravzaprav fascinantno, ali pa niti ni tako zato fascinantno. Kako lahko, zdaj bom uporabil eno grdo besedo v narekovaju, jo jemljite, da ne bo tako huda, kako lahko iz gnoja zrastejo take lepe rastline. Ampak, a ni pravzaprav v naravnem okolju nekaj čisto podobnega? Tisto, kar razpada, je pravzaprav šele daje ta pravo rast. Zdaj, jaz ne znam, to je tudi eno od tistih vprašanj, na katero ne bi znal prav dobro odgovor. Ampak na en način, recimo včasih, no, sam sebi si rečem takole, ne vem čisto natančno, kakšen človek je bil Beethoven, ampak v enem določenem času po prebiranju ni bil prav preveč nepriljudna, neprijazna, nefina oseba, ampak recimo, ko jaz njegovo glasbo poslušam, in se pravzaprav sploh ne sprašujem, kakšna oseba je bil. Zame bi lahko bil recimo Kruljev ali pa pijanc ali pa karkoli. Recimo, kaj se vidim, Musorgski je bil en velik pijanc, ampak kot res poslušam recimo slike z razstave, jih rajš poslušam, kot gledam moje slike na razstave. Zdaj, to je pravzaprav ena od takih skrivnosti, kako lahko recimo iz kakšnih ne preveč fascinantnih okoliščin zrastejo dobre dele, dobre stvari. Me pa pravzaprav ne čudi, recimo, če gledam zgodovino likovne umetnosti za nazaj, potem lahko, zdaj bo seveda to ena taka mehna digresija malo na stran, ugotovim tole, da so pravzaprav, da najboljša dela niso nastala iz najboljših okoliščin. Tam, kjer bi bili umetniki bogati, kjer bi imeli dobre materiale, odlične okoliščine za delo, veliko prostega časa, brez skrbi za eksistenco, ampak narobe. Najboljša dela, ali pa taka, ki jih recimo, ki so preživela njihov čas, so nastala paradoksno v najslabših okoliščinah. Tam, ko ni bilo, recimo, kaj se je, Van Gogha malo zdaj imel misli, ko ni imel niti prave izobrazbe, ko ni imel preveč dobre rente, ko ni imel pravzaprav nobenih tako zelo tesnih človeških vizij, razen s svojim bratom, ko je živel samo
za eno slikarsko dejavnost, od katere ni profitiral prav nič. Prodal je eno samo sliko, ampak še to je ni prodal. Pravzaprav zamenjal jo je za stanarino. A ne? Če bi živel danes, bi prodal četrtino ene svoje slike, pa bi lahko živel v bogataških okoliščinah. No, fascinantno je to, recimo, kaj je sem drug tak možakar, je bil Michelangelo. Ugotovljeno je bilo, da je bil strašno uspešen podjetnik z velikimi denarnimi zalogami. Ampak te denarne zaloge so ostale tako, da so jih odkrili po njegovi smrti. On je bil pa recimo totalno. Ko je klesal, mislim, da enih 14-15 mesecev peta, se je zaprl v svoj atelier in je kuhal krompir. Jedel je krompir, delal je in ko je bil tako utrujen, da ni mogel več delati, je zaspal. Ko se je zbudil, je klesal naprej, dokler spet ni bil tako utrujen, da je zaspal. Malo so se mu tudi dnevi in noči potem pomešali takole. Imel je absolutno dovolj denarja, da bi lahko živel celo, ne samo na mehne, ampak kar na veliki nogi, ampak ne, delo ga je popolnoma postrkala noter in je napravil velike stvari iz, kako bi rekel, tako rekoč meniško revnega življenja. Zgleda, da je drugi vprašanj, potem zaključiva in se pomaknemo na slovo.